Pozdravljeni, dobrodošli v šoli za vlagatelje tveganega kapitala. Sem Marija Milič in skupaj z vami bom raziskovala svet investiranja v zagonska podjetja. Marsikdo se sprašuje, kako postati investitor, iskati prave priložnosti, kakšne so tveganja, kakšni so donosi, koliko kapitala je sploh potrebnega, pa tudi koliko znanja. Odgovore, praktične rešitve in dragocene lekcije boste od izkušenih vlagateljev in strokovnjakov dobili na brezplačni šoli za vlagatelje tveganega kapitala, ki se bo odvila online od 2. novembra do 3. decembra. Šola za vlagatelje je namenjena vsem tistim, ki želijo vstopiti v čevlje investitorja tveganega kapitala. S tovrstno investicijo se lahko občutno poveča možnost za lepo oplemenitenje naložbe, toda pozor. Hkrati tudi prinaša tveganja, ki jih je potrebno najprej prepoznati, potem pa tudi obvladovati. Statistika namreč kaže, da kar 80% zagonskih podjetij ne doseže svojega cilja in prej ugasnejo. Zato preden se podate na pot investitorja v startupe, obiščite brezplačno šolo za vlagatelje tveganega kapitala in se opremite z znanjem. Šolo izvaja ABC Accelerator v sodelovanju South Central Ventures, financira pa jo Slovenski podjetniški sklad v sklopu Startup Plus programa. Nekaj angelskih investitorjev boste spoznali tudi v posebni seriji epizod Šola za vlagatelje, ki jih pripravljamo za vas. Z njimi se bomo pogovarjali o izzivih, s katerimi se soočajo pri tovrstnem investiranju. Zanimivo bo, zato nas poslušajte oziroma glejte. O investiranju v startupe se bom pogovarjala z Matejo Lavrič, direktorico Collector Ventures, ki deluje v okviru podjetniškega inkubatorja Collector Digital. Collector Ventures pa aktivno investira v zagonska podjetja, ki razvijajo rešitve na področju industrije 4.0. Vse skupaj pa deluje v okviru koncerna Collector, ki ga večina pozna kot globalnega ponudnika komutatorjev iz Idrije. Lepo pozdravljeni. Ja, lep pozdrav. Kako ste? Ja, v redu, v redu. V redu. Ja. Dejva za uvod predstaviti, kaj konkretno počne Collector Ventures, v kakšne naložbe investirate in koliko sredstev imate na voljo? Ja, Collector Ventures je bil ustanovljen predvsem, bom rekla, iz tega razloga, da nekako omogoča rast kolektorju, pa po drugi strani, da nekako, bom rekla, zagotavlja ali pa ohranja delovna mesta za visoka kakovosten kader tukaj v regiji, če ne že v Sloveniji. Tako da v bistvu mi smo korporativni sklad zaprtega tipa, to pomeni, da je naš edini investitor v sklad matično podjetje Collector. Kot so že prej rekla, mi smo, bom rekla, tako tipično proizvodno podjetje. Ne? Komutatorski program je eden tistih naših začetkov, ne? Obstaja že skoraj 60 let, drugače pa delujemo tudi na področju elektroenergetike, gradbeništva pa drugih tehnoloških sistemov. Ne? In ko je pač uprava nekako iskala priložnosti za rast, smo jo tudi videli v digitalizaciji, tako da s tem namenom je bil tudi sklad ustanovljen, se pravi, da investiramo v startup podjetja, ki imajo neke rešitve ali pa know-how, ki ga je mogoče aplicirati v industrijsko okolje. Jaz moram reči, da takih podjetij ni velik, predvsem zaradi tega, ker startupi običajno rešujejo bolečine, ne vem, vsak rešuje neko bolečino, ki je poznane, zelo malo ljudi pa, bom rekla, gre v neke podjetniške vode, ima izkušnjo, bom rekla, iz industrije ali pa z nekega B2B posla. Tako da takšnih startupov ni ravno veliko. No? Tako da naš investicijski fokus je precej ozek. Investiramo v, bom rekla, take eksponentne tehnologije, kot so umetna inteligenca, napredna robotika, napredni oziroma inteligentni vizualni sistemi, digitalna platforma pa simulacijski modeli. Ja, koliko sredstev pa je na voljo za te investicije? Ja, načeloma, bom jaz tako rekla, smo imeli že investicije, ne vem, ko so se začele pri 50.000 evrih, ampak to so bile v bistvu res tiste, bom rekla, še pri seed faze, ne, ko smo vlagali, pa te nekje do 500.000 evrov, recimo, da lahko sledimo v posamezni rundi. Tako da v bistvu mi načeloma nekako investiramo v semenski fazi, v določenih primerih tudi v A runde. Verjetno je nek omejen budžet sklada ali pač je to neomejeno vrečanje? Ne.
Budžet sklada je nekako omejen, mi se financiramo iz bilance, tako da nimamo v bistvu rezerviranih sredstev, tako da je v bistvu ta budžet sklada je nekako se definira vsako leto, glede na to, kakšne investicije tudi pričakujemo. No? Tako da, ampak bolj govorimo v tom smislu, da ne vem, naša runda sega, jaz bi rekla, tja od 50 tisoč pa nekaj do pol milijona. Zanimivo je to, da opažam, da če dalje več podjetnikov v bistvu razmišlja na tak način, da v bistvu podprejo oziroma naredijo nek sklad in preko tega sklada podpirajo start-up podjetja. Je to ena taka praksa, ki jo mogoče tudi opaziti v tujini? Ja, tudi. Ne vem, mi izkušnje, ki imamo, so predvsem, bom rekla, iz DAH regije, ker smo tam tudi iskali potencijalna zagonska podjetja, glede na to, da je pač Nemčija predvsem usmerjena v industrijo in tudi država zelo podpira zagonska podjetja, ki imajo rešitve, ki podpira predvsem avtomobilsko industrijo v Nemčiji, ki je ena od paradnih panog. In je tudi to opaziti. Ja, pojavljajo se tudi, bom rekla, posamezniki, ki bom rekla, vlagajo zraven ali pa tudi celo, ne vem, da so zdaj tudi prakse, da v bistvu se v poznejše runde, recimo A fazo, v A rundo recimo vključujejo tudi angelski investitorji, recimo, ki nekako najdejo nek skupen interes z nekim VC-om ali pa celo strateškim investitorjem, kot je korporativen sklad in gre tudi za takšne vrstne naložbe. Koliko pa je teh korporativnih skladov, če gledava mogoče to regijo našo? Ja, jaz moram reči, da takrat, ko smo mi nekako vstopali na to področje, to je bilo leta 2016, je bilo podjetij več. Jaz mislim, da smo mi še vedno eden izmed redkih skladov, ki je organiziran kot korporativni sklad. Drugače pa so recimo bila v podjetja v Sloveniji, kot recimo Pošta Slovenije, Telekom Slovenije, Iskratel, Zavarovalnica Triglav, ki so delala investicije v startupe, kot bom rekla, kot matična podjetja. Niso pa imela, bom rekla, pravnih oseb, ki bi bili skladi za investicije, ampak so pa sodelovala startupi na takšne pa drugačne načine, med drugim tudi z investicijami. Zdaj, korporativnih skladov je več v tujini, v Evropi, recimo Siemensov sklad, Bosch ima tudi svoj sklad, BASF ima tudi svoj sklad, ki je tudi korporacija, oziroma to so v bistvu podjetja, ki izhajajo z neke proizvodne tradicije, pa imajo tudi venture arm oziroma sklad, ki vlaga v zagonska podjetja. A mogoče lahko izpostavite dve konkretni investiciji iz vašega sklada? Ja, jaz bi v bistvu šla v nekako dva ekstrema. Ne? Mi smo tudi naredili, prva investicija je bila v bistvu v lokalno okolje, ni bila strateška oziroma ni bila v skladu s tistim, kar mi investiramo, ampak smo želeli podprti ekipo, ki je bila iz Idrije, glede na to, da je sedež podjetja v Idriji in želimo tudi pospeševati podjetništvo v lokalnem okolju. Govorimo o smart optometriju. Podjetje razvija aplikacijo za merjenje vida za okuliste, oziroma bom rekla, za njihov paradni konj je pa aplikacija Amblioplay, ki je pa namenjena otrokom k škilijo, tako da se nam je zdela ekipa zelo v redu in je bila nekako naša prva investicija in v bistvu podjetje je pol pridobilo še dva investitorja, enega tudi v letošnjem letu, tako da lepo nadaljuje svojo pot. Druga je pa bila za nas, se je začela kot ne strateška, postala strateška, govorim pa o podjetju VR, ki razvija oziroma je razvilo aplikacijo Revo, digitalnega mentorja za proizvodna podjetja. Takrat, ko smo mi investirali, je podjetje razvijalo platformo za 360 stopinske vsebine iz 360 stopinskih posnetkov z dodanim, bom rekla tam, z dodano obogateno resničnostjo. Takrat se je fokusiralo predvsem na nepremičninski trg, potem na izobraževalne inštitucije in na medije. Na koncu smo nekako prišli skupaj na področju industrije, ki so za nas razvijali enega pilota in iz tega je pač nastal Revo, ki je danes na trgu. Odlično, zanimivo. Koliko pa je teh investicij vse skupaj v skladu? Ja, zdaj sklad je investiral v 6 podjetij. Tako da v bistvu tako ali pa drugače sodelujemo s 6 investicijami. Moram pa reči, da v bistvu v zadnjem letu pa pol oziroma 2 letih nekako nismo najdeli ne take primerne ekipe, v katero bi želeli pač investirati, pa tudi zaradi gospodarske situacije, pa korona situacije smo se nekako bolj ukvarjali s podporo startupom v portfelju. Zdaj ste že večkrat omenila ekipo, se pravi, to je tista ključna pomembna kategorija oziroma pomemben faktor, ko se vi odločate za naložbo. Ja, tako je. Mislim, vse so pomembne tudi druge stvari, no? Ampak jaz svojega mnenja nisem spremenila od začetka. Ne?
Pomemben je seveda tudi izdelek, ampak kot smo videli recimo na primeru VR-ja, je podjetje pivotiralo večkrat, ne samo enkrat. Ne. Je s tistim know-howom, ki ga ima, pač poskušalo prodreti na primeren trg z ustreznim produktom, je tudi večkrat produkt spremenilo. Tako da produkt se da spremeniti, ne, ker dejansko delaš validacijo tehnično, pa validacijo trga cel cajt. Tako da, če pač nekaj ne gre, spremeniš smer ali pa spremeniš produkt, če imaš neke določene kompetence. Tako da v bistvu jaz mislim, da je ekipa tista, ki je bistvena, recimo vsaj za nas, ki se odločamo. Tudi potencial trga, seveda. Se pa, če trg ne obstaja, pol ti tudi ekipa nič ne pomaga. Ne? Ampak jaz bi rekla, da ljudje, ki vodijo startup, ki so founderi, so izrednega pomena, ker, ne vem, ko so ustanovili nek startup, običajno gre to za mlajše ljudi, ne? Ki imajo neka pričakovanja, željo, da bodo pač spremenili svet ali pa vsaj en del posla ali pa pomagali nekomu. In tekom let, ko ta startup raste, recimo gre skozi celo fazo nekih usponov pa padcev, ne? Tudi njihova življenjska situacija se spremeni, recimo, ne vem, dobijo družine, otroke, tudi finančne obveznosti, bi temu rekla, in imajo tudi mogoče drugačen pogled na podjetje in v bistvu je treba vse te interese v ekipi usklajevati oziroma morajo biti sami sposobni usklajevati, delovati tako, kot so delovali na začetku in če so sposobni pač delovati kot ekipa in preživeti vse te uspone in padce, imajo zelo velike možnosti za uspeh. Ker če se jaz namotam, tudi eden izmed, bom rekla, top 5 razlogov, zakaj startupi ne preživijo, so tudi ti, da pač founderi ne najdejo nekega skupnega jezika. Ne? Ja, koliko časa si pa vzamete, da spoznate ekipo? Ja, v bistvu ekipo nekako spoznavamo predvsem skozi celoten proces pogovora o investiciji. Jaz mislim, da se mrskej v teh pogovorih tudi razkrije, še posebej, ko se pogovarjaš o pogojih investiranja. Tako da imamo tako različne primere. Ne? Mislim, najhitrejšo investicijo smo v 4 tednih izvedli. Ne? Ena najdaljših pogajanj so pa trajala tudi 9 mesecev in v tem cajtu v bistvu si ves čas v stiku z ustanovitelji in jih tudi spoznavaš. Jaz tako bom rekla, nimamo prav ne vem, nekega programa, ki bi mi founderje spoznavali, ker vem, da recimo določeni startupi, ki so v tujini, ključne člane ekipe, ne vem, povabijo ne vem, na kakšno športno aktivnost, ki tam mrskej pride na dan ali pa v kakšno situacijo, recimo, ki je malo bolj stresna, pa potem vidiš, kako človek odreagira. Mi takih stvari, bom rekla, ne izvajamo, vem pa, da recimo tudi v tujini se to dela, da malo daš ekipo pod stres test, pa vidiš, kaj potem nastane, ne. Jaz mislim, ne vem, celoten pogovor o sami investiciji je precej intenziven, ker moraš usklajevati interese med, bom rekla, startupom pa investitorjem na eni strani in potem tudi vidiš, kakšna je dinamika, recimo, v sami ekipi, sami founderi. Mislim pa, da bi mogoče, glede na to, da jaz govorimo o tem, da je pač ekipa pomembnejša, bi mogli mogoče malo več časa tudi posvetiti, da bi dejansko videli, kako ljudje funkcionirajo v realnem okolju, ker mogoče to pride bolj na dan takrat, ko je že investicija izvedena, še posebej pa takrat, ko podjetje rabi naslednjo rundo, ko začne sredstvo zmanjkovati, potem vidiš pač, kakšno je tudi razmišljanje v podjetju oziroma kako se soočajo, bom rekla, s temi stresnimi trenutki, ki je potrebno pač spet iskati sredstva za nadaljno rast, ne. To je zdaj mogoče tako čudno vprašanje, ki me prav zanima. No, a tudi upravite kakšne psihološke teste, tako kot recimo... Zdaj, kakšne ne. A tako kot pri kakšnih zaposlitvah? Ne, ne. Ne, nikoli nismo še, ne, moram reči, da ne. Še. Ja. Ne. Ja, podjetniki znajo biti kar precej muhasti. V kakšnih odnosih ste z podjetniki potem, ko se zgodi ta investicija? Pa jaz ne vem, če bi rekla, da so ravno muhasti. Jaz pač razumem, da ljudje, ki grejo v podjetništvo, so malo drugačni, kot recimo ljudje, ki delajo v korporacijah ali pa, bom rekla, v stabilnih podjetjih. Ne? Ih žene nekaj druzga, bom rekla, to podjetništvo živi na krilih neke strasti, ker če pač ti kot podjetnik nisi strasten, če nimaš te vizije, recimo, pa vztrajnosti, pa te prodornosti, enostavno pač verjetno ne moreš biti podjetnik. Ne? Jaz to dojema kot neke pozitivne lastnosti, ker brez tega firma pač ne more biti uspešna. Tako da, mislim, naše sodelovanje, bom rekla, z njimi, ja, vse vrste, bom rekla, situacije imamo. No? Načeloma, jaz zelo zagovarjam
to, da ko pač enkrat investitor vstopi v podjetje, se morajo pač vsi obnašati kot profesionalci, ne, kaj dobiš od nekoga neka sredstva in s tem tudi pričakovanja investitorja po neki donosnosti oziroma po uspešnem exitu, potem ni prostora, bom rekla, za čustvene reakcije, recimo, na tem poslovnem odnosu. Se tudi recimo, ne vem, če pogledam, če nek startup dela s kupci, se tam čustveno ne obnaša, ampak se obnaša kot profesionalc, ker drugače pač prodaje ne bo realiziral. Ne? In enako velja tudi pač za vse poslovne partnerje, ki vstopajo v podjetje, pač nek profesionalizem mora biti. Zelo pa cenim to strast, pa bom rekla čustven pristop do podjetja, ker bom rekla vsaj v tej začetni fazi, dokler podjetje ne začne skalirati, pa potrebuje recimo neko profesionalno menedžersko ekipo, je to tisti glavni driver, ki startupe poganja naprej. Ne? Omenili ste donosnosti, kakšne so vaše pričakovanja, kaj pričakujete od naložb? Ja, v bistvu mi nismo nek klasičen finančni visi, ki pričakuje, ne vem, ob exitu, ne vem, desetkratnik vrednosti tistega, kar je bilo vloženega. Še predvsem zaradi tega, ker vlagamo v zagonska podjetja, ki razvijajo rešitve, ki jih ponujajo industrijskim partnerjem. In cikli v B2B so daljši, ne, nekaj od 6 mesecev pa do 18 mesecev je prodajni cikl, tako da ti donosi v zelo kratkem cajtu, recimo, da bi delali exit, recimo po 5 letih je naravno za pričakovati, ker v industrijskih startupih se exiti delajo na daljše okolje, pač ni tudi take skalacije v obliki hokejske palce, kot na, bom rekla, na drugih področjih, če ne vem, govorimo o kakšnih startupih, ki delajo rešitve za končne potrošnike, so pa to bolj stabilni posli, se pravi, pač manjša, bolj položna hokejska palca, v bistvu na daljši rok. Tako da tle donosi pričakovani niso, bom rekla, desetkratniki, še predvsem zaradi tega, ker sodelujemo startupi tudi zaradi razvoja nekih rešitev, ki jih pol skupaj ponujemo na trgu. Tako da poleg samega finančnega exita ali pa, ne vem, usmeritve, ne vem, po naslednjih finančnih rundah je tukaj po moje bolj bistvenega pomena, da pač ustvarjamo neke rešitve, ki jih lahko kolektor uporablja sam pri sebi, zato da izboljša svojo učinkovitost, pa da se to ponuja tudi, bom rekla, zunanjim kupcem oziroma zunanjemu trgu. In tako se v bistvu tudi utrjuje odnose. Tudi. Seveda, odnosi so tukaj, bom rekla, malo bolj drugačni, ker smo dejansko vpleteni, bom rekla, kot razvojni partner tudi pri razvoju določenih rešitev pri zagonskih podjetjih. Ja. A zdaj večkrat ste že omenila exite, koliko pa je bilo teh exitov do zdaj? Do zdaj nismo naredili še nobenega exita. Ja. V bistvu sklad je prve investicije naredil leta 2017, tako da zaenkrat o exitu še nismo govorili. Te rešitve recimo, ki so se zdaj v portfeljskih startupih razvijale, šele prihajajo na trg. Kot sem rekla, tukaj so cikli malo daljši. V določenih primerih imamo tudi hardverske produkte v kombinaciji s softverskimi, tako da v bistvu grejo zdaj iz faze pilotov proti produktivizaciji ali pa bom rekla faze industrializacije. Prej ste omenila pri podjetju VR nov pilot oziroma prototip, ki so ga razvili. A ta prototip je nastal v sodelovanju z vami ali bi to njihova pobuda? V bistvu je nastal v sodelovanju z nami, ker je uprava nekako želela, da pri strateških projektih kolektorja, recimo, ki se nekako raztezajo prek celotnega koncerna in so malo širši, sodelujejo tudi startupi, v katere smo investirali, predvsem z tega vidika, da se, bom rekla, nek nov pogled v naša, recimo, bom rekla, v neke projekte oziroma tudi neke nove tehnologije. Tako da rezultat, bom rekla, te pobude uprave je bilo sodelovanje z VR-jem, ker smo mi želeli pač rešiti, bom rekla, težavo, ki smo imeli v proizvodnji, bi pa lahko uporabljali know-how, recimo, ki ga je imel VR. Tako da v bistvu so fantje so bili takrat v Ameriki, ker so bili še v pospeševalniku v Seattlu. In so, bom rekla, čez poletje prišli domov na dopust, tako da tiskat so naredili pilota, so tudi raziskali, kakšno je tržišče za to rešitev in so ugotovili, da tukaj obstaja potencial, tako da se je potem razvoj Revo aplikacije takrat nadaljeval, bom rekla, tudi izven okvirov kolektorja. So pač tudi druge stranke, prve pilotne, prišle in se je v bistvu rešitev nadgrajevala, bom rekla, v kolektorju pa še z drugimi kupci. To je tak zelo lep primer sodelovanja, ja. Reševanja konkretne težave. Ne? Ja, tako je. A so kakšni zadržki strani podjetnikov, ko se pojavi pobuda z vaše strani, da bi vstopili v to podjetje?
Mislim, ja, seveda so zadržki. Mislim, to izhaja tudi iz tega, da nismo klasični finančni investitor, da smo bolj vpeti v dogajanje v podjetju. Poleg tega, v bistvu, bom rekla, glede na to, da smo korporativni sklad, obstaja seveda bojazen. Predvsem ta, ki sem jaz poslušala o razgovorih recimo o startupi, da jih bo pač korporacija požrla oziroma da jim bo tudi nekako uničila to kulturo podjetniško oziroma nekako tudi, bom rekla, prevladala nad startupom. Predvsem jaz vidim, no tukaj so bile te bojazni, pač strah pred neko korporacijo, ki v bistvu vstopa v en odnos ali pa v neko investicijo tudi strateškega vidika, ne, ni to samo finančna investicija. Ja, se ponavad, ko govorimo o korporacijah, vidimo neke dinozaure, ne? Ja, ja. Tako da mogoče se tudi tega ustrašijo. Kaj pa v bistvu podjetnik ima od tega, da vaš sklad investira v njegov startup? Ja, jaz mislim, da je naš največji doprinos niso finančna sredstva, ampak predvsem to, da smo sposobni odpreti vrata startupom v realno industrijsko okolje, ne? Ker načeloma so korporacije, predvsem industrijske, pa še posebej, če delajo za avtomobilsko industrijo, ker je dost standardov, ker se ne moreš, bom rekla, tukaj umešavati v te standardne proizvodne procese že zaradi kupcev v avtomobilski industriji, da je v bistvu to ena taka prednost, ki jo startupi težko dobijo, recimo, če nima strateškega investitorja, ker redko kdo bo spustil v svoje stabilne proizvodne procese ali pa tudi poslovne, neko nepreverjeno rešitev, ker s tem pač, bom rekla, nase prenaša določeno tveganje, ne? Ker korporacije imamo ful rade, bom rekla, te stabilne zadeve, k, ne vem, startupa po definiciji, ne vem, se vemo, kakšna je statistika, ne, da to, ki jih recimo ne preživi, ne, v roku dveh ali pa, ne vem, treh let. Tako da tisto, kar mi prenašamo na mizo, je predvsem možnost, bom rekla, pivotiranja v realnem industrijskem okolju. Se pravi, da ponudimo peskovnik, kjer je možno na hitro testirati ali oziroma tehnično validirati neko rešitev, dobiti tudi povratno informacijo od dejanskih uporabnikov, pa zelo hitro priti do pilota. Ne? Se pravi, da se ta razvojni cikel tudi pri startupu bistveno skrajša. Ne? Ker drugač bi, ne vem, validacijo delal sam na tak način, da bi recimo šel z nekim proof of conceptom do neke stranke, pa tam poskušal pridobiti nek posel, oziroma neko priložnost, to pa traja kar nekaj cajta, da se to zaupanje zgradi. Ne? Če pa imaš strateškega investitorja, ti pač lahko ponudi peskovnik, realno okolje, na katerem, bom rekla, razvijaš dostop do svojih poslovnih partnerjev, kupcev, dobaviteljev, tudi do, ne vem, lahko pripelje tudi akademsko sfero, recimo, zraven, tako da predvsem to, no. Marsikater podjetnik, ki naj jo zdaj posluša, pa se sprašuje, kaj mora v zameno za to vse dati, ne? Kakšno so vaše pričakovanja? Ja, jaz tako moram reči, mi nismo niti toliko pričakovanj imeli, ker nam je bil interes, da vse to ponudimo, predvsem zato, da hitreje pridemo do enega produkta, ki ga je možno ponuditi na trgu, ker investitorju je v interesu, da startup uspešno posluje na trgu, da realizira prihodke, da pridobi tudi nove investitorje oziroma mogoče sploh investicije ne rabi, recimo, če je tako uspešen, da pokriva svoje stroške pa nadaljni razvoj že samo prodajo. Ne? Tako da, mislim, do zdaj smo ponujali vse te stvari v sklopu investicije. Ne? Ampak, kot sem zdaj, vse startupi tudi v bistvu v zadnjem času iščejo smart money, ne? Strateške investitorje, ki poleg financiranja ponudijo, če ne drugega, saj dostop do nekega trga, ker včasih je dostop do trga bolj pomemben kot to, da imaš finančna sredstva. Ne? Vi ste korporativni sklad, obstaja cel kup drugih skladov, imamo founder to founder sklad, pa neke butične sklade, skratka velike sklade. Kako sodelujete z drugimi skladi in pa kako sodelujete z posameznimi angelskimi investitorji? Ja, zdaj v preteklosti smo imeli priložnost sodelovati praktično z vsemi. Pogovarjali smo se tudi o koinvestiranju, recimo, tudi strateškimi skladi v tujini. Sicer pol tiste investicije na koncu nismo izvedeli, tako da odpuščamo možnost oziroma odprta vrata za vse te oblike sodelovanja. Sodelujemo tudi slovenskim podjetniškim skladom, ki podpira recimo tudi, bom rekla, investicije skupaj, bom rekla, ali z drugimi skladi ali s korporativnimi skladi in v bistvu izenači investicijo v nek startup. Tako da vse možne oblike sodelovanja, tukaj smo pač odprti za vse. No?
Mogoče bi vas še vprašala glede valuacij, kakšne so Ja. vam zdaj trenutne valuacije podjetij? Joj, to je, mislim, tako zanimivo vprašanje. Ja, jaz ne vem, kaj bi rekla. Takrat, ko smo mi začeli investirati, so bile valuacije precej visoke, ne? Na splošno, že kaj še v startupu nek pospeševalnik se je pač imel določeno valuacijo upravičeno ali ne, se to se pač pol pokaže po tisti klasičnih krivuljah ponudbe povpraševanja, ne, ki se določi na trgu. Jaz bi rekla, da v bistvu zdaj v zadnjih dveh letih ali pa v letu pa pol, ne, odkar imamo pač to situacijo s pandemijo, so startupi ponujali diskonte na valuacijo, predvsem tuji. Jaz tukaj, mogoče je bilo to malo taka reakcija panična, zaradi tega, ker so se soočali z nižjo prodajo, ne, predvsem tisti, ki delujejo na B2B trgu, tako da so bili 30% diskonti nekaj normalnega, ker je pač, če smo se s kakšnim pogovarjali, je pač ponudba prišla na mizo. Ampak načeloma, ne vem, odvisno bom rekla tudi od tehnologije. Startupi, ki delujejo oziroma ki uporabljajo umetno inteligenco za svoje rešitve, so običajno imajo bistveno više valuacije kot pa drugi startupi. Ne? Že zaradi tega, ker je to malo hajpa tudi, pa bom rekla, skladi veliko investirajo v startupe, ki imajo kakršne koli rešitve v povezavi z umetno inteligenco, ker ne bi bila to tehnologija, ker ne bi v naslednjih 10 letih bila zelo hitri fazi rasti. Tako da jaz bi rekla, da vse so me pa tudi določeni startupi presenetili z neko realno valuacijo, ki sem jaz pričakovala, da bo bistveno večja. Ne? Ampak, ko so argumentirali, je bila pač njihova logika pač ta, da če nimajo takih prihodkov, ne morajo računati na valuacije, ki so, ne vem, 10-kratnik ali pa 20-kratnik prihodkov. Ne? Tako da je čisto odvisno tudi od tega, kako ekipa sebe vidi, kako se pozicionira oziroma kako realna je recimo pri postavljanju valuacije. Se pravi, ta realen pogled tudi na valuacije konc koncev je za vas kot investitorja tudi pomemben, predvidevam, ne? Ko se pogovarjate z startupovci. Ja, se to pride, v bistvu na koncu se pogovarjamo tudi o valuaciji. Vse je stvar pogajan, tako da vsaka stran pač predstavi svoje videnje na valuacijo podjetja skupaj z argumenti in pol se najdeš nekje na sredini. Tako da jaz mislim, da če je vsaka stran malo nezadovoljna ob koncu teh pogajanj, je verjetno to realna valuacija. Ne? Kako pa iščete te naložbe? A vas startupovci sami kontaktirajo ali ste tudi sami aktivni pohodce na razne dogodke? Ja, včasih smo tudi več hodili na dogodke, ker jih je tudi več fizičnih. Zdaj so dogodki večinoma online pa v neki hibridni obliki, tako da v bistvu sodelujemo predvsem z vsemi, bom rekla, inštitucijami, ki delujejo na področju startup podjetij, to so pa pospeševalniki, inkubatori, startup iniciative v posameznih državah, tehnološki parki, se pravi, z vsemi prihajamo v stik, ki so v stiku s primernimi startupi, pa tudi zadnje čase, v bistvu bom rekla, z revizorskimi hišami, svetovalnimi hišami, kot so recimo Ernst & Young ali pa, kaj jaz vem, Boston Consulting Group, ki v bistvu so tudi začele sodelovati startupi oziroma jih tudi so nekakšen kanal, recimo, ki jih ponujajo potem korporacijam, ker načeloma v tujini skoraj vsaka korporacija sodeluje startupi ali pa ima tudi svoj sklad, tako da so tudi oni kanal ali pa jaz bi tudi rekla drugi VC, recimo, ki investirajo v določeno podjetje in iščejo potem še druge investitore, ki bi sledili tej rundi. Ne? Tako da v bistvu gre za neko kombinacijo. No? Sami iščemo tudi po dogodkih, drugače pa v bistvu nas tudi startupi ali pa njihovi posredniki kontaktirajo. Mogoče bi lahko za konec izpostavila še kakšne napake, ki ste jih naredili v tem času, če ste jih kakšne naredili? Jo, se to jih je kar nekaj. Jaz bom tako rekla, ja. Mi smo bili precej, bom rekla, novi na tem področju. Nismo imeli nekega benchmarka za korporativni sklad, kako deluje, ko smo začenjali. Imeli smo, bom rekla, pomoč, ki nam je bila izredno dragocena v tistem času. Tako da smo nekako, jaz bi tako rekla, mogoče bi jaz, kot sem prej rekla, več časa namenila temu, da ekipe vseeno spoznamo tudi v tistih trenutkih, ki niso najbolj prijetni, ne? Ker prihaja tukaj lahko do tudi kakšnih neprijetnih situacij, ki jih v bistvu po 2-3 letih sodelovanja s startupom šele pridejo na dan. Ne? Pa mogoče, kar bi jaz tudi izpostavila, da bi mogoče morali biti, ne vem, še bolj upleteni v kakšno dogajanje v podjetju,
ker, ali pa ne vem, včasih tudi potegniti na zavoro prej, kot smo potegnili, prej, kot so se določene stvari recimo zgodile, ko smo nekako prepustili delovanje podjetja, pa reševanje nekih izzivov v podjetju founderjem, pa potem, bom rekla, izid ni bil ravno pozitiven. Mogoče za konec še kakšen nasvet za novo počene angelske investitorje. Zdaj je kar nekaj posameznikov, ko v bistvu so v lovu za dobrimi naložbenimi priložnostmi. Pač denarja je veliko na trgu. Ja, mislim, zdaj na svet je pa takole. Mislim, običajno skladi imajo cele ekipe odzad, ki delajo neke skrbne preglede pa to. Tako da jaz se lahko postavim v kožo nekega angelskega investitorja, ki nima teh možnosti, da bo nek tehnični skrbni pregled naredil, pa ne vem, finančni skrbni pregled. Se običajno angelski investitorji tudi sodelujejo med sabo. Če je le možnost, ne vem, ne se priključijo kakšni rundi skupaj z nekim visijom, ki bo opravil to delo namesto njih, ker imajo omejene informacije, drugač pa ja. Se kot sem omenila, ne, malo začutijo ljudi, ki so v startupu, ker je to bistvenega pomena, ker bodo mogli skozi, bom rekel, vse izzive iti in če je ekipa močna pa stabilna, je preživetje tistega startupa bistveno večje, kot če pa ni. Ne. To bi bil moj nasvet. Odličen nasvet, najlepša hvala. Mateja Lavrič, najlepša hvala za odličen pogovor in želim vam še veliko uspeha pri iskanju super naložbenih priložnosti. Ja, hvala lepa, mi je bilo veselje tudi sodelovati. Tako da hvala za to priložnost.